Spielen Ahmed, 17 Denis Potočnik, 32. Dvoboj v tretjem krogu druge slovenske nogometne lige je postregel z obračunom dveh nekdanjih prvoligašov. Obračun Krke in Zavrča so na Portovalu bolje odprli nogometaši Krke, ki so si že takoj na samem začetku pripravili kar tri priložnosti. Prvič je streljal Potokar, na to pa še dvakrat Trščinar, tole pa je že zadetek iz 8. minute, ko je žogo mrežo pospravil Potokar za vodstvo Krke Zena proti nič. V 16. minuti je takole z razdalje sprožil Brekalo. Krka je bila še naprej zelo nevarna, takole je v 20. minuti podal z desne strani Kastrevec, streljal pa je Trščinar, vendar zatresel zgolj zunani del mreže. Tudi v 40. minuti je Trščinar poizkušal po napaki obrambe Zavrča, vendar streljal preko vrat. Krka je bila boljša, Zavrč pa je iz prve prave priložnosti v 43. minuti uspel priti do izenačenja. Po zmedi v kazenskem prostoru je podajal iz kota najbolje izkoristil Marko Panikvar. Drugi polčas je Krka odprla izjemno. Potokar je najprej s krasnim zaključkom dosegel zadetek za 2-1. V 50. minuti, samo nekaj minut pozneje, je bil Potokar podajalec, strelec zadetka pa Brekalo. Krka je igrala kot prerojena. V drugem polčasu Zavrč pa je padal in padal ter potonil v 54. minuti tudi dokončno, ko je Potokar dosegel hat-trik. Zdelo se je, kot da bo Krka dosegla več kot ducat zadetkov. Kastrevec je v 57. minuti prodrl po desni strani in zatresel zgolj vratnico. V 69. minuti pa se je izkazal tudi Kostanjšek. Prikazal je odlično tehniko, preigral dva nogometaša in krasno zaključil za rezultat 5-1. V 73. minuti šele prva priložnost za Zavrč. V drugem polčasu imeli so dva poizkusa in priložnost za drugi zadetek na tekmi. Na koncu po podaji Skota je takole poizkušal Lonzarič, vendar na golovi črti je žogo izbil Ivančič. 80. minuta, Kostanjšek je izkoristil tole akcijo Krke in zatresel svoj drugi zadetek na tekmi in dosegel 6. zadetek. Zaključil pa je tekmo s temle projektilom z prostega strela za končni rezultat 7-1. Zmaga Krke proti Zavrču. Še naslednji zadetek, 7.